dohodnina za leto 2020 je ta že en zelo in tako relativno veliki problem. Namreč v letu 2020 so zaradi COVID teh situacij oziroma te epidemije veliko ljudi delalo od doma. Se pravi, niso bili na svojih delovnih mestih v Avstriji, ampak so bili doma. 19. člen konvencije o preprečevanju dvojnega obdavčevanja med Republiko Avstrijo in Slovenijo govori o tem, da se v primeru, ko se delo opravlja v drugi državi, se ga tudi tam obdavči. Se pravi, da bodo te osebe, ki so zdaj seveda bile že enkrat obdavčene za to delo v Avstriji, obdavčene še enkrat v Sloveniji. Oziroma, problem je s tem, da Slovenija na podlagi 15. člena konvencije ne bo upoštevala niti evro plačenega davka v Avstriji. Jaz vidim s tem zelo veliki problem, ne? Zaradi tega, ker bodo delavci migranti morali v svoji državi, se pravi v Avstriji, začeti te pritožbene postopke. To pa verjetno v Avstriji ni tako poceni kot pri nas.